Živjo, jaz sem Matjaž, rad imam klarinet, zato ker je mali, da lahko vedno zdrav nesem in rad imam domačo muziko. Klarinet te osvoji s svojim čudovitim zvokom, še posebej lepo pa zazveni, ko klarineti združijo moči. Vrste klarinetov. S klarinet, ki zveni najviše, B klarinet, ki ga vidimo najpogosteje, A klarinet, bas klarinet in še največji kontrabas klarinet. No, da vam eno zašpilam. Se vidimo v glasbeni šoli.